škodi, si hrne škodi, da se po noči malo objemava. Akcija, gremo! Akcija, gremo. Dejan, vem, da je bilo nenormalno lepo, nekaj dni nazaj prebral sem v novi namreč, a bil si v Dubaju? Ja, nenormalno lepo, tako kot pravi moj prvi solo single je bilo v Dubaju. Tam sem bil tik potem, ko smo posneli videospot za nov single, za Manekenko in posneli vse te velike TV oddaje, ki se snemajo za prej. In potem sem skočil na hitrco v Dubaj s celo družino, 6 noči, 7 dni in bilo je res noro. Od Expata do slovenskega paviljona, do Burj Khalife, najvišje stavbe na svetu, do Burj Arab, do starega dela. Res čudovito. Vsem priporočam, da skočite enkrat v življenju v Dubaj. Sem pa tudi prebral, da je bilo nenormalno drago v določenih predeljih. Čistko je Dubaj, bom rekel. Dubaj je lahko prav za vsak žep. Lahko živiš na nek normalen način, lahko je tudi vse dokaj poceni. Zgornje meje pa ni, kajti tam so res, to je dežela naftnih mogotcev, kriptomogotcev, tako da zgornje meje ni, gre pa tudi z nekim normalnim budžetom, vse lahko lepo skozi. Kaj pa safari? Safari bil pa čudovit, ko smo se s temi njihovimi džipi peljali tako res divje, imeli smo super šoferja po vseh teh sipinah, potem smo bordali v puščavi, potem smo se fotografirali, res ogromno lepih slik sem tam naredil, nekatere sem že objavil, nekatere še bom, tako da res skočite tja, ne bom žal. Gledam, če še kaj peska v Rjokezici, ampak... Ja, če bi fejs pobrskali, po mojem bi se še kakšno zrno našlo, ampak smo se dobro izprali, ker smo pripravljeni na Manekenko. Ja, se to sem ravno mislil vprašati, ne? Kaj pa Dubaj, kaj glede na to, da se smukaš okrog mislic slovenskih? Ja, tam v Dubaju bi po mojem rajši kakšno, ne rajši, bi bili oni bolj veseli, da bi kakšno Slovenko prodal za 10, 15, 20 ali pa še več kamel, ampak ko sem prišel pa nazaj v Slovenijo, sem si pa res zapel od Slovenije, odkot lepote tvoje. Lahko se pohvalim in vam priporočam, da hitro skočite na moj Facebook, Instagram, TikTok oziroma na YouTube, otipkite Dejan Dogaja in pa naslov skladbe Manekenka. Stara je komaj dobrih 24 ur in že ima veliko ogledov. Posneli smo en vroč videospot z vsemi finalistkami letošnjega izbora Miss Slovenija in pa z aktualno Miss Majo Čolič. Dejan Dogaja band, Tilen Andraš, Anže Rudi in po mojem malinko smo se res počutili fenomenalno na snemanju in mislim, da je nastavljen super izdelek, tako video kot audio. Se kaj dogaja med Dejanom pa Manekenko in Misico? Ja, lej, jaz sem vedno zaljubljen, če ne v življenje, pa v lepe punce, tako da vedno širimo svojo pozitivno energijo, tudi med dekleta in one nazaj med nas. Si kaj črpal iz osebne zgodbe pri tej zgodbi glasbeni? Avtor skladbe, audio izdelka nisem jaz, tam Matjaž Vlašič, Maj Vlašič, Rok Lunaček in pa Krešimir Tomec. Drugače sem se pa kar poistovetil, ne, zato ker jaz res imam rad slovensko muziko, slovensko hrano, slovenska dekleta, nasploh vse, kar je slovensko. Lahko povem, da sem tako čisten mečki nacionalista, ne. Jaz rad povem, da sem z Laškega, rad pijem laško pivo, rad se kupam v naših termah, tako. Imam rad vse, kar je naše slovensko. Torej si v Laškem pri tisti fontani? Blizu te fontane smo pa vse posneli v termani Laško in nastavljen super izdelek. Kaj je bilo, nazadnje smo se srečali ob skladbi Nenormalno lepo, pa do danes se je veliko dogajalo pri vas, pri tvoji skupini? Dogajalo se je, se veš, ta 162. val korone je še bil vmes, ampak zdaj mislim, da je nekako pa res tega konec in dogajati, da en dogaja band, smo res tako napolno stopili na odre. Ta vikend smo v petek v Mariboru na Maturancu, v soboto na Gorenjskem koncu, v nedeljo v Ljubljani, tako da dogaja napolno. Veselim se konca aprila in pa potem vse naprej maja, ko igramo kresovanje v Rušah in 1. maj v Celju in tako naprej. Dost nastopov nas čaka. Dubaj še kdaj? Sigurno, nekaj časa še ne, zato ker bi rad videl še kakšno drugo stvar na tej našem čudovitem planetu, naprimer Kitajsko, Tajsko, kaj takšnega, tako malo energičnega, mečken drugačnega, eksotičnega bi še rad videl. Sigurno se pa tja še vrnem, ker je res čudovito. Če sva začela s kamelami z Dubajem pa tudi končajeva, si že naredil prostor za kamele? Imamo kar nekaj prostora doma, tako da bi bilo kar nekaj placa, ampak imam doma svojo okus, žiko črno, labradorko, pa še za njo ne najdem največ sajta, tako da se bom rajš kar njej posvetil. Manekenka, moja Slovenka, voda gori, ko se poljava.